V Žalskem ekomuzeju hmeljarstva in pivovarstva Slovenije je v torek 21. januarja potekal sestanek skrbnikov projekta Life Biotop. Kot je povedala vodja doktorica Barbara Čeh iz Inštituta za hmeljarstvo in pivovarstvo, projekt poteka že od lanskega julija in bo trajal skupaj 3 leta. Gre za uporabo posebnih biorazgradljivih vrvic v hmeliščih, ki predstavljajo okolju prijaznejšo alternativo, saj se klasične vrvice razkrajajo tudi do 450 let. V lanskem letu so tako imenovane PLA vrvice testirali na 13 hmeliščih in na hmelišču inštituta. V praksi se je prva serija odlično odrezala. Na sestanku so prisotni hmeljarji podali različne predloge za še dodatno izboljšanje lastnosti vrvic, ki jih bodo posredovali proizvajalcu na Portugalskem. V projekt je vključeno tudi kompostiranje hmeljevine, ki ostane po obiranju hmelja skupaj z vrvicami. Hmeljevino lahko hmeljarji tudi prodajo. Iz nje proizvajalca v Nemčiji in v Sloveniji izdelujeta sadilne lončke oziroma embalažo za steklenice. V projekt je vključenih 7 partnerjev iz Portugalske, Španije, Nemčije in Češke ter 3 domači, Inštitut za hmeljarstvo in pivovarstvo Slovenije Žalca, podjetje Dekos iz Celja in razvojna agencija Savinja. Operacijo vredno slaba 2 milijona evrov sofinancira Evropska unija v višini 55%. Preostali del pa si bodo razdelili Ministrstvo za okolje in prostor Republike Slovenije ter partnerji projekta.